Za odlično novico pred pričetkom praznične sezone je poskrbela stranka Levica, ki želi vsakemu Slovencu zagotoviti letne prihranke v vrednosti 360 evrov. Torej, dovolj denarja, da si človek lahko privošči 36 fazanov, 72 kinov stopnic za film Hitri in drzni 11 ali pa en nastop Serpentinška na Abrahamu. Težko se bo odločiti, jaz oklevam med fazani pa Serpentinškom. Ta znesek bi stranka Levica državljanom zagotovila, če vlada še letos ukine dopolnilno zdravstveno zavarovanje. V bistvu ima Levica dobro in slabo novico. Dobro za vse tiste, ki odslej ne bodo več dobili položnice za dobrih 30 evrov in slabo za tistega, ki bo dobil položnico za 520 milijonov evrov. Toliko namreč rabimo, da poplačamo zdravstvene storitve. Ampak brez skrbi, tudi tukaj ima stranka Levica pripravljeno rešitev. 520 milijonov evrov, koliko jih letno zberemo z dopolnilnim zavarovanjem, bi po predlogu Levice zbrali z dvigom prispevne stopnje in kapitalskim dohodkom. Po izračunih vlade to znese 383 milijonov evrov. Trn v peti je manjkal v državni blagajni 137 milijonov. 137 milijonov. To je droben tisk, dajte no. Pa kdo bere droben tisk? Če kupiš Viagro na črnem trgu, ki bi rad po 2 desetletjih spet rad videl svojega prijatelja v naravni velikosti, ne greš brat drobenega tiska, ampak se prepustiš zabavi, karkoli bo pa bo. Ker pa vladi očitno ni do zabave, se zdaj rajš ukvarja s vprašanjem, kako lahko ukine dopolnilno zavarovanje, brez da zmanjka denarja za zdravstvo. Kar je podobno nerešljivo vprašanje, kot če bi se vprašal, kako ima lahko korespondent Celc kar naenkrat lase? A so njegovi ali lasulja? Na tako vprašanje pač ni odgovora. Še najlažja rešitev bi bila, da si država teh 137 milijonov evrov sposodi od banke, nato pa zdravstvo registrira kot mikropodjetje in se ji dolgovi odpišejo sami od sebe. Lahko se torej zgledujemo po družini Janković. To je pa moje prvič, da sta ta dva aplavz dobila. Lahko pa upoštevamo navodila poslanca Janija Möderndorferja, ki je jasno povedal, kako naj se vlada loti iskanja rešitve. Stroka naj skupaj z Levico se usede in se naj dogovori in pogovori, kaj je A in kaj je B in kaj je C. In potem lahko začnemo govoriti besede in stavke. Tako je. Najprej sem mu naročil črke. Pol bomo začeli besede tvoriti. In če bomo dost pridni, bomo čez 2 let znali napisati njegov priimek. Čas za novinarje se je pa po dolgem času zopet vzel predsednik SDS Janez Janša. Spregovoril pa je o zelo zanimivi temi. V družbi strokovnjakov za nove kriptovalute je na Celjskem obrtnem sejmu spregovoril o digitalni preobrazbi Slovenije. Digitalizacija naj bo prioriteta slovenskega predsedovanja Uniji leta 2021, je bil jasen Janša. Janez Janša in kriptovalute. Kdo bi si mislil, da bomo kdaj slišali ti 2 besedi v istem stavku? Ti 2 besedi sta vsebinsko tako podobni kot odstrel medvedov in kriptovalute. Ali pa jogurt in kriptovalute. Ali pa moja babica in kriptovalute. Zgleda sem se pošteno motil. Razen, če me moja babica preseneti in bo to zimo na mestu kozarce od kumarc vlagala v Bitcoin. Da se predsednik opozicije na obrtnem sejmu pojavi v družbi strokovnjakov za kriptovalute, lahko pomeni samo eno stvar. Janša načrtuje svojo kriptovaluto Janša Coin. In to končno en politik, ki se zaveda, da mora Slovenija narediti korak naprej. Bravo! Janševe inovacije bo bržkone vesela celotna slovenska politika. Kriptovalute so namreč najboljše sredstvo za izvajanje javnih naročil. Saj so nakazila popolnoma neizsledljiva, zato ne moreš izvedeti, kam je izginil denar. In ker lahko vrednost kriptovalut v enem dnevu bistveno poskoči, se noben več ne bo čudil, če se bo cena projekta čez noč potrojila. Koristnosti digitalnih tehnologij pa se očitno zavedajo tudi v Novi Sloveniji, saj so se čez vikend zoperstavili SDS-u in gostili svoj digitalni dogodek, na katerem je predsednik stranke uprizoril spektakularen prihod. To je Dame in gospode, pomirite se, sploh vi, gospa, to ni bil Jezus, ki lebdi nad vodo. To je bil Matej Tonin na električni skuter Lorolki. Ker je tole vožnjo moral natrenirati, nam je zdaj vsaj kristalno jasno, kako je prejšnji teden zgubil zob.
Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.